Moja ime je Miha in bil sem na Tenerifih. Na Tenerife smo leteli 5 ur iz Milana. Tam je bilo ful fajn, imeli smo različne dejavnosti, imeli smo tudi prakso in pa v bistvu samo učenje. In bilo je res zelo fajn. Novembra 2015 sem z srednjo ekonomsko šolo odpotoval za 21 dni v Severno Irsko in sicer v Londonderry. Odpotoval sem z letalom iz letališča in pristal v popolnoma neznani deželi. Vse o te deželi sem vedel, da je dežela lepote in glasbe. Presenetila me je njena kultura, presenetila me je prijaznost ljudi. Delal sem z otroci, dopoldan sem delal v vrtcu, popoldan sem imel prosti čas za oglede in za druženje v tem mestu. V okviru programa Erasmus Plus sem opravila 3-tedensko prakso v Španiji v Valenciji. Za sošolko smo bivali pri družini, ki nam je lepo sprejela. Prakso sem opravljala v hostlu kot receptorka. Tam sem lahko uporabila znanje, ki sem ga pridobila v šoli, dobila priložnost spoznati nove ljudi, novo deželo in dobiti nove izkušnje. To je bilo zame doživetje, ki je obogatilo moje življenje. Ime je Taja in bila sem v Španiji v Valenciji. Potovali smo za letalom iz Bolonje in pristali v Valenciji. Tam smo bili 3 tedne. Na praksi sem bila v hotelu in za recepcijo. Nosotros estábamos en Valencia, en España. Tuvimos una experiencia maravillosa y queremos compartirlo con vosotros.